O problemih v polju sodobne slovenske umetnosti in mimo grede te teme ni jemati zlahka, kajti polje ima hude, hude probleme, sam sabo, s drugimi, z okolico, s svetom, z novo civilizacijo, ki drvi v propad. Komentar dneva, Jadranka Ljubičič. Drage gledalke, dragi gledalci, bank brez art servisa ne gre. Platforma povezovanja in sodelovanja posameznikov in organizacij, ki delujemo znotraj polja sodobne umetnosti, se je vzpostavila z akcijo Gostimo moderno galerijo. Akcija poteka od decembra 2007 do aprila 2009. Vanjo pa je vključenih 20 prostorov po Sloveniji s 25 simboličnimi akcijami. Razstave, predstavitve, diskusije naj bi ublažile prekinitev razstavnega programa moderne galerije. Vsi, ki delujemo v različnih galerijskih ali produkcijskih prostorih za sodobno umetnost, se namreč zavedamo pomembnosti nepretrganega in neoviranega delovanja osrednje institucije in njenega vpliva na druge, manjše prostore namenjene sodobne umetnosti. Večletna nepolitika eksistenčno ogroža osnovno infrastrukturo, intelektualno in kreativno delovanje v polju sodobne vizualne umetnosti. Akcija Gostimo moderno galerijo zato služi kot apel za vzpostavljanje platforme povezovanja in sodelovanja posameznikov in organizacij. Tako je bil v okviru razstave 23. člen, ki se je začela 4. aprila in bo trajala do 2. maja 2008 v galeriji Škuc, Ljubljana, 8. 4. pripravljen posvet, kako napolniti žepe sodobnega umetnika. Na posvetu se je izkazala potreba po skupinskem in načrtnem nastopu posameznikov in organizacij, da bi se izboljšali produkcijski pogoji za delovanje in ustvarjanje. Naslednja iniciativa je akcija Bang. Brez art servisa ne gre. Art servis, projekt Zavoda za sodobno umetnost SCCA Ljubljana, je nastal leta 2001 iz potrebe po sistematičnem zbiranju in učinkovitem posredovanju informacij za delovanje v kulturi. Art servis kot informacijski, svetovalni in servisni spletni medij za kulturo svojo najširšo in brezplačno dostopnostjo deluje po principu demokratičnosti. Art servis omogoča sistematično javno obveščanje, svobodno zbiranje, sprejemanje in širjenje informacij. 39. člen Ustave Republike Slovenije vsakomur daje pravico dobiti informacijo javnega značaja. Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije mora torej prepoznati vlogo in pomen hitrega, celostnega in strokovnega informiranja za kulturo, omogočiti razvoj sodobnih informacijskih orodij, kulturni portali na spletu, spletni radio, spletne svetovalnice, spletne baze podatkov, digitalni arhivi in podpirati že obstoječe lokalno, nacionalno in mednarodno priznane informacijske programe in projekte, ki jih izvajajo nekatere nevladne organizacije. Platforma povezovanja in sodelovanja posameznikov in organizacij bo nadgrajevala akcije povezovanja in sistematičnega iskanja rešitve za izboljšanje delovnih pogojev in večji posluh vladnih institucij za vprašanje preživetvenih, produkcijskih in ustvarjalnih pogojev vseh, ki delujemo, delujejo na področju sodobne umetnosti.